Če te nekaj zanima, potem vrtaš, iščeš in na vse zadnje tudi najdeš. In meni se je tukaj zgodila tista življenjska eureka. Ko prideš na neko mesto, ki ga odpreš, ker ni bilo še nikoli prisotnosti dostopa človeka, dvigneš sigasto kopo in pod njo najdeš orodje pračloveka, kost konja in čeljustnega volka, ki v Sloveniji, ki je danes samo še v Aziji ali kaj podobnega. Vzeli smo vzorce sige notranjosti, kjer je sigurno, da ni bilo kontaminacije, se pravi, da govorimo o tej stari plasti. No in bili presenečeni, kajti prišli smo 150 do 170 tisoč let preteklosti. To je že srednji pleistocen, torej to je obdobje pred zadnjo ledeno dobo. Tako starih sedimentov pa vendarle v Sloveniji ni veliko. Tukaj v tej breči so bili najdeni koščki kremena. Kremen je pač silikat, ki ga je, to je tisto nosilec kamnina, nosilec kamene dobe. Ljudje niso uporabljali apnencev ali peščenjakov, ker so mehki, ampak kremen, ki je v bistvu kot steklo, oster, če ga razbiješ, dobiš ostre robe in s tem so potem pravi ljudje v kameni dobi rezali meso od kosti in verjetno tudi les ali kakorkoli. In to je bilo vse noter v breči. Kaj breča sploh je? Ker verjetno si marsikdo ne zna predstavljati. Breča je zlepljen, cementiran material ostrih kamnov, ilovice, gline in podobnega, in ko prepoji voda polna apnenca, se to zlepi in je na nek način kot en cement. In vidimo tukaj, celo vidimo tukaj prav lep kost kosti. Nekoč je bila tle ena kost, ne vemo zdaj čemu pripada, zgleda kot ena čeljust. In zraven dobimo ta orodja. In na kosteh, ki smo jih našli v tej jami, najdemo tudi sledi delovanja človeka. Torej, nekdo, pračlovek, je z tem kamenim orodjem na teh kosteh rezal meso in pustil značilne črte, ostre ureze v kosti, kar je dokaz pač človekove prisotnosti. Zakaj ste si po vašem mnenju zbrali prav to lokacijo? Precej nedostopna je danes, recimo, ne? Težko si predstavljamo, kako je izgledala takrat. Mi smo kar nekaj časa zdaj hodili, pa je nekaj previsov. Je bila to taktična postavitev njihovega doma, bi lahko rekli? Če bi bil jaz neandertalec, bi se naselil prav tukaj. Z več razlogov. Prvič, ta jama ni dovolj velika, je prav primerna za bivanje, dovolj suha, dovolj skrita, tako da se vendarle ne more vsak nosorog, lev ali karkoli priti v to jamo. Zlasti je pa pomembno, da tukaj spodaj tu je kraški kontakt kraškega masiva na brkinske flišne sedimente, ki so mlajši, in tukaj spodaj je veliko izvirov in stalna voda. In prav tukaj čez poteka en tak koridor in gotovo so se tukaj selile čez celo zgodovinsko obdobje, geološko obdobje, veliki tropi divjih konj, bizonov, jelenov, no, tako da hrana je sama prihajala. Bilo je potrebno samo malo pognati in živali so padale v prepad. Da je to res, vidimo še danes, ker tu pa tam na kakšna žival tukaj v prepadu pada in najdemo kadaver pod nami. Vi pravite, da je jama kot knjiga, ne? Jama je kot knjiga, tukaj lahko beremo v sedimentih, vendar ta jama je tukaj zelo problematična, ne? Zato ker mi v bistvu stvari nabiramo na stropu, pod nami je sediment. Ta sediment je bil presedimentiran, to danes tako domnevamo, kajti prestar je, da bi bil danes na površini. Torej, ta material je bil nekoč nad jamo ali ta rov gre potem malo gor. No in verjetno je bil ta material tam deponiran in se je to nekoč splazilo v to jamo, jo zapolnilo in tukaj je to potem bilo cementirano. In šele kasneje bi voda tukaj pod nami naredila tale rov, ki nam danes omogoča, da dostopamo in pridemo do teh zelo starih sedimentov na stropu. Kajti, če je res to staro 150 do 170 tisoč let in če bi to bilo normalen sediment v jami, bi morali tukaj v sediment kopati 5-6 metrov, da bi prišli do tako starih stvari. Moram kar povedati, da tudi če prideš, zelo majhna verjetnost, da boš kaj našel, če ne veš, kaj iščeš. Ena kost, če odneseš, brez konteksta ne pomeni nič, ne? Če ne veš odkot, iz katerega sedimenta, lahko pa narediš tam veliko škodo. Ker poškoduješ sediment, po drugi strani pač odneseš nekaj, kar bi lahko v eni zgodbi, če bi bila to pravilno raziskana, prinesla tudi informacijo. Tako da res globoko odsvetujemo, oziroma prepovedano je iz jam odnašati, izbijati, razbijati karkoli od kraškega inventarja.